Pozdravimo pa oba sodnika, to sta Robert Kolačar in Peter Kočevar. Delegat pa gospod Jakob Božižnik. Sedaj pa prihajajo gostje Jeruzalem Ormož. Številka 1 Zlatan Bratanović. Številka 4 Miha Kovačič. Številka 5 Jaša Rajš. Številka 3 Jure Kozbek. Številka 7 David Ogadi. Številka 9 Siniša Radujković. Številka 10 Bojan Čudić. Številka 21 Jan Gregorc. Številka 17 Rok Cvetko. Številka 16 Tomaš Cvetko. Številka 25 Igor Petrovič. Številka 19 Daniel Mesarič. Številka 13 Gregor Vizor. Številka 23 Tomislav Valen. Številka 20 Dejan Veselko. In številka 11 Martin Korpulovec. Vodja moštva Simo Kirič, fizioterapeut Izidor Cukovič in trener Saša Praprotni. Številka 99 pa naš Ježe Nikola. Zdaj pa prihaja ekipa rokometni klub Salun Slovenj Gradec. Učnim aplauzom pozdravimo prvega vratarja, številka 1, Tomen Osnovni. Številka 5, Jure Šamal. Številka 6, Andraž Koršič. Številka 7, Benjamin Stičani. Številka 9, Mirko Čirčič. Številka 10, Rok Ovničev. Številka 11, Jure Tomeršek. Številka 12 Dani Kašni. Številka 14 Vit Levec. Številka 15 Klemen Kristi. Številka 24 Tadej Kovač. Številka 25 Žan Šor. Številka 31 Franci Popnič. Številka 33 Dani Pešek.
akcja. Thank you.
kvalifikacije pri Slovačiji iz Kočevje. Številka 7, Benjamin Pečajnik. I sedmi mesto, pa to poskušal. Bojan Čudić, uradni pa. Bogero Slovi. Zadev je Čudić, Bojan. Thank you.
Rumenika Tor pri gosti, dobil ga je danes pri oko 19, Daniel Vesarič. Oh, my God.
Jedno milion kakašnji, uradni roz.
Nišija. Thank you.
Dominik Nakazen, domači iz Gruđine, igralec Milko 11, Jurije Dobreše. Včera si nemi trojka, zagosti očer kito, tu brat Jodoj Zvajnove, gradiš prilveni 20, Jan Gregorc, brat ih pa, Dani Kašli. Odlično, Deza Vinčina, 7. kroka i še, isključitelj.
Zadnji drugi, možemo će gledati prema pet, Jaša Rajić.
Prvič danas gosti uvodio za Kejza Nitko. Idemo se daj, Slovim Gajdenic. Idemo dva dana. Pomagate prijema. Thank you.
Thank you.
tvoja dvorana. Kološka, 1-0. 20 proti 20. Če manj kot 18 minut pa do konca, del prvega tekme. Thank you.
Thank you.
največ. Še najkot minuta, pa do konca.